Prerok Jeremija, 47. poglavje. Gospodova beseda, ki je prišla Jeremiju preroku zoper Filistejce, ko ni bil še faraon porazil Gaze. Tako pravi Gospod: Glej, vode derejo sem od severa in naraščajo v preplavljajoč hudournik, da preplavijo deželo in vse, kar je v njej, mesto in nje, ki prebivajo v njem. In vpili bodo ljudje in vsi prebivalci v deželi bodo tulili. Od glasu bobnenja kopit njegovih močnih konj, od stresavanja njegovih voz, od ropotanja njegovih koles se ne ozro očetja po svojih sinovih, ker jim bodo omahovale roke za voljo tistega dneva, ki pride, da bi bili oplenjeni vsi Filistejci, da bi bil zatrt v Tiru in Sidonu vsak pomočnik, ki še preostaja. Kajti Gospod opustoši Filistejce, ostanek Kaftorskega primorja. Pleša je prišla nad Gazo, uničen je Askelon, ostanek njihove doline. Doklej si boš delal vreske? Gorje, Gospodov meč, doklej ne boš počival? Vrni se v nožnico, pokojen bodi in miruj. Kako bi počival? Saj mu je ukazal Gospod, zoper Askelon in zoper morsko obrežje, tja ga je poslal.